Množici, ki se je na 31. navadno nedeljo zbrala na trgu svetega Petra v Vatikanu, je papež Frančišek spregovoril o evangeljskem odlomku, ki smo ga slišali pri sveti maši. Pripoveduje o Zahejevem srečanju z Jezusom. Zgodilo se je v Jerihi na zadnjem delu poti proti Jeruzalemu. Opisano potovanje pa vzema v smisel Jezusovega življenja, posvečenega iskanju in rešitvi izgubljenih ovc Izraelove hiše. Kolikor bolj pa se je Jezus bližal cilju, toliko bolj ga je obdajal tudi krog sovražnosti. Vendar se je prav v Jerihi zgodilo eno najbolj veselih Jezusovih srečanj, je dejal papež Frančišek in dodal, da ne obstaja noben poklic in ne družbeni položaj, noben greh ali zločin kakršnekoli vrste, ki bi človeka lahko izbrisal iz Božjega spomina in iz Božjega srca tudi enega samega njegovega otroka. Bog se nas vedno, prav vedno spominja in nikoli ne pozabi nikogar, ki ga je ustvaril, je dejal papež Frančišek.